Slow food se je v Sloveniji pričel približno 11 let nazaj. Prišel je iz Italije. Carlo Petrini, začetnik slow fooda, je prijatelj z našim vinarjem Alesjem Kristančičem. In Ales Kristancic je pred 11 leti prvi pri nas uvedel slow food in prvo je bilo goriško mizje. Tukaj smo pripravili prvo jed iz našega slow food menija. Vsi produkti so slovenskega izvora. Pljučni file, solate z ljubljanske tržnice, piranska sol in naše olivno olje. It is the way how you address yourself to life. It is the way how you how you communicate with the people around you, how you live your life. It's not only consuming the life, but living the life. And it's not only feeding yourself, but eating. That's it. Slow food se bo verjetno razvijal glede na strukturo gosta, ki bo obiskoval, se pravi, večerje. Bodi to so gosti, ki jih hrana zanima in potem tudi, da se učijo ob tem. Ne. Jedi za slow food pa bojo izražene glede na kuharja, ki bo to pripravljal. Ne. Kaj vse čuti, kako sprejema novitete, kakšne so sestavine, okolje, z katerega prihaja. Tako da je vse odprto. Ne. Jaz mislim, da ljudje ne jejo hitrejše ali počas, pa zato, ker se reče slow food, to je že pač zdaj utečeno pri nas, tako da že ljudje vejo, kaj to je in tudi normalno, primerno temu to pojejo, pokonzumirajo. Hitra hrana in počasna hrana sta oba je dobra, samo da je počasna in hitro pripravljena hrana manj zdrava za telo in za nas. Thank you.